četrto leto zapored v športnem parku Breza organiziramo badminton turnir dvojic. Prvo leto smo imeli prijavljenih okoli 10 parov, to število se je povečevalo, lansko leto je nas bilo 16 parov. Pač, smo imeli pa trikrat zapored tiste dva zmagovalca, Bardač, Aleš in njegov oče je Marjan. Letos je tega para ne bo, tako da pričakujemo nove zmagovalce. Imamo pa tekmovalce iz, pač, iz našega društva, iz sosednjih občin prihajajo. Badminton turnir je pač začetek nekih avgustovskih dnevov, ki jih športno društvo Brez organizira. Pač na tem območju, v tem našem parku. Začnemo pa z badmintonom turnirjem, potem imamo nogometni turnir Veselica. Letos bojo nastopili ansambl Modrijani, teden kasneje še gasilska veselica. Pa pač potem bomo imeli še konec meseca, bomo imeli še Golico, tukaj so pač svoj nastop. Vmes imamo tri tedne šotor postavljeni, cel čas, čez teden so dogajajo različne aktivnosti. Tekmovanje harmonikarjev, filmske večere imamo, razne prireditve oziroma igre za otroke, za odrasle, vodene vadbe. Pač, da so dejansko cel avgust tukaj na tem območju, v športnem parku Breza se pač razne stvari dogajajo. Sem Matej, sem misle iz Resa. Letos sem drugič tukaj na tem turnirju. Lansko leto sem bil prvič z mojo partnerico, z mojo svojo igralko. Smo bila četrta. Leto smo rekli, da se bomo tako odeležili tega. Pa tako, da druženje je tle res. Vsi se poznamo, kolegi, ono drugo, tretje. Pa lošno je in ambijent je vrhunski in vse. Tako da še bo, še naslednje leto, če bo jih tako organizirali fanti, še rade Breze, bom z veseljem prišel. In še zmeraj, tako da je tle res. Lepo.